Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Preden gremo na današnjo epizodo, bi vas rada povabila oziroma še enkrat spomnila na MoneyHow Live, ki se bo zares zgodil live. Dobimo se 27. oktobra ob 17. uri v Kristalni palači v Ljubljani. Vsebino bomo soustvarili s serijskim podjetnikom in milijonarjem Damjanom Merlakom, poznavalcem kapitalskih trgov Andražem Grahkom, strokovnjakom za bolj konzervativne naložbe Blažem Hribarjem in pa seveda strokovnjakom za nepremičnine oziroma ocenjevanje vrednosti nepremičnin Andražem Brilijem. Na vročem stolu pa bodo sedeli tudi drugi strokovnjaki za različna področja, vse od davkov do energetike. V uvodu bomo najprej pogledali, kje smo, to nam bo predstavil analitik Matej Šimnic, ki ste ga tudi že imeli priložnost večkrat slišati na MoneyHow. Nadaljevali bomo pa z iskanjem odgovor na vprašanje, kam gremo. Obdelali bomo različne tematike, vse od investiranja v času borzne nevihte in prehladov na delniških trgih. Potem seveda vprašali se bomo, kje, kako, zakaj, koliko, tukaj bomo poskušali biti kar se da konkretni. Odgovorili bomo tudi na vprašanje, kaj bo s kriptom, ko zares trešči na borzi in ali je nepremičnina v tem hipu zares edina varna naložba. Vprašali se bomo tudi, kje bomo čez 20 let. Predlagam, da se nam pridružite, veseli bomo, če boste z nami, tako da vabljeni. Zdaj pa pojdimo na današnjo zelo zanimivo vsebino. O izzivih bančništva se bom pogovarjala s predsednikom uprave NLB Blažem Brodnjakom. Pozdravljeni, gospod Brodnjak. Dobar dan. Najprej bi se vam rada zahvalila za vaš čas. Vem, da ste zelo zasedeni in da imate ta teden kar nekaj zablokiranih medijskih nastopov. Pa deva začeti z enim vprašanjem, ki vam ga zagotovo v zadnjem času ne zastavljajo prav pogosto. Lahko? Greva? Podjetniki in posamezniki so pogosto precej kritični do bank in bančnikov nasploh. Če pogledava zadnje desetletje, lahko rečemo, da so bile banke dežurni krivec za marsikaj. Deva samo nekaj grehov našteti za začetek. Banka se očita, da so zakuhale finančno gospodarsko krizo leta 2008. Banka se tudi očita so krivde za nastanek in vzpon tajkunov. Banke niso želele financirati gospodarstvo potem, ko so prejele pomoč države in so bile enkrat kapitalsko močne. Banke so uvedle zaračunavanje negativnih obrestnih mer oziroma ležarine, kar je nek fenomen v sodobnem bančništvu, pa tudi zgodba, ki predstavlja bolečino številnim najemnikov kreditov, dobiva epilog na sodišču, to so krediti v švicarskih frankih in zagotovo bi lahko še naštevala. Zato zelo redko vidimo, da se vodilni v bankah pojavljajo med prejemniki nagrad za najboljše menadžerje. Vam je to uspelo? Zdaj ste našteli kar nekaj izzivov, ne? In se lahko sprašujem, kateri bančniki so dejansko odgovorni za globalno finančno krizo, ne? Katere banke so imele čudne pozicije v svojih bilancah, ne? Katere so bile deležne pomoči prepozno oziroma pravočasno in zakaj dejansko niso suportirali svoje gospodarstvo? Zato, ker niso imele kapitala, recimo, ne? Vsi se ga dobile prepozno. Lahko se pogovarja o tem, ali Slovenke in Slovenci res ne razumemo valutnega tveganja posojila švicarskih frankih, ki so najemali tisti, ki so odrasli v Jugoslaviji in so vsaj njihovi starši, ne oni sami po prejemu plača najprej leteli na ulico zamenjati svoje dinarje za marke. In Švicar je še trdnejša rezervna valuta, ne, in v slabih časih bo samo pridobival na vrednost, ne izgubljal, tako da to je kar nekaj izzivov prisotnih zdaj, ki ste jih našteli. Dejstvo pa je, da so banke na nek način se rehabilitirale v času korona krize. Ne. Mi smo seveda imeli izjemno zahtevno obdobje od leta 2013, ko smo prejeli državno pomoč, do 2016, ko smo v tem obdobju dejansko sanirali slovensko gospodarstvo. Še takrat smo banke sploh lahko začele podeljevati posojila. Namreč ljudem verjetno ni poznano, da seveda so predpisi, ko gre za kapitalsko ustreznost, izrazito restriktivni in da so v zadnjem obdobju še radikalno zaostrili. Ne. In banka seveda ne more posojati denarja, če nima dovolj kapitala na razpolago. In takrat, tistem obdobju 2009-2013, banke niso prejele kapitala, dobile so likvidnostne linije, ki pa nič ne pomagajo. Se pravi, banka mora imeti, da je lahko sposobno dajati posojila kapital. In tega finančni minister tistem obdobju ni razumel oziroma želel razumeti. Ne. Takoj, ko smo dobili kapital, konec leta 2013, pa že sredi leta 2013 smo pa dejansko začeli pospešeno izvajati kreditne aktivnosti
ne, in spremljati slovensko gospodarstvo, kar sicer bi nam seveda bistveno več sistemov padlo, kot nam jih je. Našel se je celo en veleum, ki je prepovedal podraševanje posojil, recimo, ne, in so nam je padlo celotno gradbeništvo in kar pomemben del finančnih holdingov, ki bi jih sicer lahko sanirali, sem prepričan trdno, smo imeli orodja in smo imeli znanje, da bi jih lahko, pa nam nažalost ni uspelo in zdaj so pomembni deli slovenskega gospodarskega sistema v rokah multinacionalk, pa to ne bi bilo potrebno. Da, kot rečeno, pa v korona krizi smo banke, zato ker smo bile zadostno kapitalizirane, zato ker smo bile dovolj likvidne, dejansko vnaprej predvidele težave, zagotovile likvidnost ključnih gospodarskih sistemov na zalogo, tako da smo korona obdobje preživeli brez večjih pretresov. Realno. In trdim, da so bile tu banke prej del rešitve kot del problema. Ne. S tem so se na nek način rehabilitirale. No. Drug del je pa državna pomoč, ki smo jo prejeli. Če se štejete prejemke iz privatizacijske kupnine, dividende, davke in prispevke, ki jih banka vplačuje v proračun Republike Slovenije, zato ker je preživela, ne, in preostala vrednost deleža Republike Slovenije 25-odstotnega v banki, potem praktično banka državna pomoč za 2013 že povrnila. Ne. In to je nekaj, kar se mi zdi, je nek ključni element o tem, ko lahko začnemo presojati, ne, ali so banke še vedno pomemben podstebr te družbe, ali so zlo. Jaz trdim, da so v bankocentričnem gospodarskem modelu pač nujno potrebne in da se bo zdaj treba začeti pogovarjati spet o nekih striktnih regulatornih okvirih, ki nam bodo morali biti preprečevali spremljavo gospodarstva. Govorimo tako imenih MREL predpisih strani enotnega odbora za reševanje. To je zdaj precej strokovna materija, ne želim ne biti bolj podroben morda, ampak v tem trikotniku bančne regulative Evropske bančne unije, tako imenovane Evropska centralna banka, Evropski bančni organ in pa enotni odbor za reševanje, so predpisi v tem trenutku v veljavi, ki se še zaostrujejo, s katerimi za vsak evro kredita, ki ga podelim, ne, in nima razbremenjenega kreditnega kapitalskega tehtanja, se pravi, če jaz nekemu podjetju ali pa posamezniku nam en evro posojila, moram imeti za to 35 centov izbrisljivih instrumentov, ki jih lahko izdam samo na mednarodnem finančnem trgu. To nas prisiljuje enotni odbor za reševanje. V tem trenutku so trgi izrazito nenaklonjeni tovrstnim izdajam oziroma so zelo drage. Ne, tako da banke dejansko bomo slej ko prej omejevane do ravni, da bomo morali zaustavljati oziroma dozirati kreditno aktivnost, kljub temu, da smo izrazito kapitalsko ustrezne in prelikvidne. Tako da se o tem treba začeti pogovarjati resno. No, vse to bova tudi mogoče malce kasneje omenila, kako v bistvu se disruptira bančništvo, ampak vsem bi se vrnila nazaj mogoče malo na to nagrado najmenedžer, ki ste jo nedavno prejeli. Če pogledava zdaj zgodovino te nagrade, se zdi, da kot bi bila ta nagrada mogoče malo za džinksana, za kleta. Nagrado so prejeli menedžer, za katere se je nazaj skazalo, da si jo niso zaslužili, nekaterim celo uspelo spraviti podjetje v stečaj, nekateri so pristali na sodiščih, nekateri celo v zaporu, med njimi so bili tudi nekoč vodilni bankirji. Ja, niso dobili najdar nagrade menedžer leta, ne, vodilni bankiri, so dobili kakje drugo za življenjsko delo morda. Ne vem. No, se to je še huj, za življenjsko delo. A mogoče ste se kdaj poglabljali v te napake teh menedžerjev, kaj se da od njih naučiti? Mislim, jaz trdim, da je pač potrebno biti dosledno zvest higieni obrti, ne, in zdaj bančištvo je pač obrt. Če se kot karierni bančnik skozi 22-letno oziroma zdaj skoraj 22-letno obdobje kot bančnik v petih mednarodnih bančnih skupinah skozi tri faze krize nismo naučili dovolj, da ne bomo delali neumnosti, potem ne vem, kaj nam še lahko pomaga. Ne. Jaz trdim, da smo še posebej Novi Ljubljanski banki v obdobju 2013-2015 odigrali ključno vlogo pri sanaciji slovenskega gospodarstva. Veliki sistemi bi nam padli, če ne bi takrat NLB odigrala recimo svoje vloge na način, kot jo je. Mi smo dejansko, z mojimi kolegi smo dejansko izvrševali vlogo vodilnega agenta v dveh tretjinah velikih primerov prestrukturiranja v Sloveniji, kljub temu, da smo imeli samo 25% delež pri tem smislu financiranja. Se pravi, da smo dejansko vzeli zastavo in šli zastavo naprej in smo na ta način sanirali slovensko gospodarstvo in to so izkušnje, ki so neprecenljive. Ne? Zdaj vsi govorimo o tem, da je slovensko gospodarstvo med najnižje zadolženimi v Evropi, da so banke trdno kapitalizirane in izrazito likvidne. Ne? In podpisali smo načela prestrukturiranja na ravni celotne panoge in se zdaj lahko bistveno učinkovite odzovemo. Ne? Se pravi, zdaj takoj, ko pride do kakih težav, se bančniki sedemo za mizo s stranko in se dogovorimo, ne, o učinkovitem projektu,
zdaj bodi si prilagoditve kreditnih obveznosti finančnim tokovom, ne, bodi si kakega prestrukturiranja z kakim dodatnim kreditiranjem. Tako da smo se ogromno naučili, imamo veliko znanj in izkušenj, ki so precej sveže. Ne. Zdaj, če se je nekaj zgodilo v zadnjem desetletju, je to drugače, kot če se je pred 50 leti. Ne. Spravi, moja generacija bančnikov je šla skozi eno obdobje iluzije trajne konjunkture, skozi izredno akutno obdobje dveh, treh kriz in smo se tu spotoma skupaj z našimi strankami res zelo veliko naučili. No. In verjamem, da smo oboroženi zdaj z nekimi nedavnimi izkušnjami, ki nas bodo vodile stran od usodnih napak. Ne. Še vedno je osnovni aksiom poslovnega bančništva denarni tok. Če ti podeljuješ kredite na podlagi presojenega denarnega toka ne, in presodiš tudi verjetnost tega denarnega toka, potem narediš relativno manj napak. Ne moreš se izogniti celoti napakam, če skušam biti plastičen, ne, če podeliš 100 kreditov po milijon, pa da ponastavimo izračun po 1% obrestni meri, ne, mi smo pač podjetje in imamo seveda tudi svoje stroške. Ne, se pravi, če imaš na eni strani vhodne surovine 100, se pravi, za nas je roba kot trgovca depozit. Mi ta denar seveda kanaliziramo naprej in ko da bi recimo robo prodali naprej ne, in pričakovali seveda plačilo za to robo. Ob tem seveda imamo manipulativne stroške, ker imamo ekipe, ki skrbijo za to, da presodimo kreditno tveganje, ker se seveda ne moramo privoščiti, da teh depozitov svojim strankam ne vrnemo. Ne, ne računamo več na državne pomoči in podobne stvari. Ne. Se pravi, moramo ravnati skrajno odgovorno. Če nam eden od stotih ne vrne posojila, ne, smo že v izgubi, zato ker seveda ne, so 1% obrestno mero, ne, moramo razumeti, je nimamo več, imamo pa stroške postopkov, ne, stroške internih procesov, se pravi, depozit moramo vrniti 100 v nekih normalnih razmerah tudi s kakimi obrestni, ne, in če smo enega izgubili, potem dejansko nimamo več svojega zaslužka in tudi več ne pokrivamo svojih stroškov. Če dva izgubimo, smo že kapitalsko neustrezni. Ne, to mogoče, vsem sekundo, to, kar zdaj razlagate, mogoče zdaj funkcionira na tak način, ampak pred letom 2013 so zadeve mogoče malce drugače funkcionirale, ko so se tudi nekateri večji podjetniki, gradbinci, investitorji pohvalili, da so dobivali posojila tudi na lepe oči. Ne. Ampak dobro, zdaj pustva to, ne, a mogoče zdaj, ko menjate depozite, Slovenci kupičimo kar precej denarja na bankah, mediji stalno pišejo, da imamo, poudarjam, imamo 25 milijard evrov denarja na bankah, to da kdo ima ta denar na bankah, kakšen odstotek, kolikšen je odstotek komitentov, ki ima večino teh 25 milijard na bankah, kdo to kupiči, poprečen Janez Marija, verjetno ne, predvidevam. Seveda ne, ne, ampak v agregatnem smislu je to še vedno denar, ki je tu. Ne. Se pravi, ta denar je v bankah. Ne. In en dober odstotek ljudi ima več kot 100 tisoč evrov ne, na bankah. In se potem lahko sprašujemo, ne, koliko nad temi 100 tisoč evri bi se more biti dalo seveda usmeriti v kakve druge produktivne naložbe. Ne, ne zgolj pač neobrestovano na bankah. Jaz več čas govorim, da pa če se samo nakratko vrnem na tisto vprej, ne, posojanje na podlagi presojenega denarnega toka je higiena bančne obrti. Posojanje na podlagi pričakovane vrednosti zavarovanj pa nima nič z bančništvom. Ne, in seveda je bilo neke banke počelo te neumnosti. Ne, med njimi tudi moja, jaz sem se pridružil v obdobju, ko pač ne, so bile težave, jaz sem prišel kot senator. Ne. Smo uvedli principe cash flow lendinga. Ne, ne, in zdaj, seveda, kako kanalizirati ne, teh nekaj milijard presežnih, recimo, ne, ki bi si jih ljudje lahko privoščili, ne, alternativno naložiti v slovensko gospodarstvo. To je tisto, kar mene ves čas na nek način ne, okupira v mojih mislih. Kako bi lahko mi spodbudili rast slovenskih podjetnikov ne, na način, da zdaj, ko prihaja do generacijskega prehoda, ne prodajajo svojih podjetij multinacionalkam. Ampak najdejo pot, da se umaknejo v strateško vlogo, vlogo ne vem, lastnikov, ustanovijo tudi kakšne ne vem, fondacije in preko njih upravljajo s podjetji, dejansko nastavijo profesionalni management ne, in izkoristijo vzvode za svojo rast na način, da pridobijo dodatni kapital, recimo preko organiziranega trga kapitala. Ne. Se pravi, v Sloveniji pač kapitalskega trga praktično nimamo. Nismo imeli izvedene niti ene javne delniške ponudbe, ne, prve javne ponudbe srednje velikega podjetja. Zdaj so fanti naredili eno nepremičninsko z Ekinopsom, ampak to ni seveda primerljivo z nekim proizvodnim obratom, ki ima neke mednarodne ambicije. Ne. In v tem smislu je tu en ekstremen potencial za vzvodenje rasti slovenskih podjetij na način, da pridobijo dodatni kapital preko recimo 25% minus ene delnice ne, prodane na ljubljanski borzi. Dodatno s tem se spodbudi dodatni potencial za bančno kreditiranje ne, in lahko razvijamo ta podjetja, da rastejo v mednarodnem kontekstu, kupijo kaj zunaj, ne, dejansko organsko rastejo hitreje
in gradimo slovenske multinacionalke. Ne. Ko se proda podjetje, ne, tuji multinacionalki se preseli sedež iz Slovenije. Ko se preseli sedež iz Slovenije, se preselijo možgani. In to je tisto, kar mene izrazito skrbi. Mm. A vas lahko mogoče tukaj sam malo ustavim? Jaz se precej veliko pogovarjam z mladimi podjetniki, ki so v bistvu uspeli z neko svojo zgodbo, nimajo ambicije, da bi v bistvu nekako plasirali oziroma da bi želeli kotirati, da bi njihove delnice kotirali na ljubljanski borzi. Oni želijo biti v New Yorku, Londonu, na večjih kapitalskih trgih. To je ena zadeva. Druga zadeva je pa tudi ta, da številni mladi, ki dobijo veliko kapitala od raznih visijo, od raznih skladov, imajo se soočajo s številnimi težavami in dejansko so prisiljeni seliti sedež podjetja. Ravno pred kratkim sem se pogovarjala z enim mladeničem, ki je naredil Bunnyway, dobil je 6 milijonov evrov nekega ameriškega sklada in je v bistvu razložil, kakšne težave ima v Sloveniji, ko gre za eno tako veliko investicijo. Tako da tukaj v bistvu je treba na ravni države stvari urediti. Ne? Gledajte, treba je ločevati, ne? Potrebno je ločevati med startup fazo in med fazo razvitega podjetja. Ne? Razvitega podjetja, ki ima trg, ki ima seveda dovolj substance, ne? Ki je mogoče pred naslednjim velikim ekspanzijskim korakom. Ne? To je popolnoma drugačna faza razvoja neke družbe, kot je pa startup faza, kot ti dejansko pridobivaš ne, sklade, denar iz skladov tveganega kapitala oziroma neke private equity struktur. Ne. Ko si ti enkrat podjetje, ki ima ustrezno kapitalsko sestavo, ki ima denarni tok, ki seveda lahko redno servisira vse svoje obveznosti in se razvija in vlaga, ne, je samo vprašanje potem, ali lahko pospešiš to rast, ne, in ali zato potrebuješ dejansko kotacijo na londonski in njorški borzi ali potrebuješ neke investitorje, ki so ranga private equity, ki imajo seveda zelo visoke zahteve, da glede donosa na kapital in tako naprej, ne, ali se lahko razvijaš skladno s svojimi nekimi ne, pričakovanji razvoja tega podjetja. In, potem ne potrebuješ nujno prvič tako veliko kapitala, drugič pa ne kapitala iz tovrstnih struktur, ampak ne, ga lahko pridobiš dejansko na organiziranem trgu kapitala preko nekih rednih postopkov javne izdaje, ne, prve javne izdaje ali pa ne, nadaljnih izdaj. In v tem kontekstu je seveda potem povsem vseeno, kakšno je poreklo tega denarja in če imaš razpršeno lastništvo, seveda ti tudi ne selijo pameti nujno ti majhni lastniki, ne? Ampak dejansko želijo deliti uspeh s teboj, ker tebi zaupajo. Ne? In zakaj ne bi razpršeno Slovenkam in Slovencem, ne? Uspešni slovenski podjetniki, odprodali manjšinskih deležev, ne? Jih seveda izplačevali dividende, postali transparentnejši s svojimi ne? Poslovnimi načrti, pričakovanji in razkriti, in s tem seveda tudi spostavili korporativne strukture v teh podjetjih, ne, da bi bila še robustnejša, nastavili seveda dodatne neke profesionalne talente in to je to. Mislim, to je to. A vas lahko zmotam, mislim, da imamo odgovor. Jaz mislim, da naši podjetniki ne razumejo tega, našega kapitalskega trga oziroma kapitalskega trga nasploh. Mislim, da tukaj je izredno pomankljiva finančna pismenost podjetnikov. Zato se ne odločajo, zato verjetno ne. Ba ne vem, glede, mi izvajamo regijske dogodke že 4 leta, ne, ravno na to temo. Ne, in jaz pridigam posod, da naj si pogledajo model lastninje Nove Ljubljanske banke, ne, kjer ti lahko tudi s 25% deležem imaš določene statutarne varovalke, ne, tako kot ima Republika Slovenija. Brez Republike Slovenije ni mogoče spremeniti statuta Nove Ljubljanske banke. Seveda pa ne more ne, politika vplivati na vodenje dnevnih poslov. Podjetniki lahko dejansko dajo, pridobijo ta dodatni denar brez da dajo vzvode iz svojih rok. Ne? In kot rečeno, greš v prvi fazi s 25 minus 1, ohraniš statutarno kontrolo, ne? Polno statutarno kontrolo, potem greš na 50 minus 1 ne? In ohraniš večinsko kontrolo. Na neki točki, če lahko omejiš glasovalne pravice drugih vlagateljev ne? Na 10%, 25%, kot je v našem primeru, kakorkoli, nišče ne more biti pomembnejši od tebe posamično ali kot povezana oseba, dajo se dejansko varovalke ustaviti v sam model, ki preprečujejo, da bi nekdo izgubil kontrolo, ker tu se običajno seveda pojavljajo ne, izzivi, ali bom s tem predal kontrolo v roke nekomu drugemu, ne, poslovanje mojega podjetja. In to jim pojasnjujemo, da ni nujno tako, seveda pa je večji izziv, da če se ti enkrat uvrstiš kotacijo na organiziranem trgu kapitala, potem seveda moraš razkrivati bistveno več informacij ne, in se držati nekih rokov in tako naprej. In to je bolj naporno, realno je to bolj naporno. Ne. Pridobiš pa lahko seveda na ta način dovolj kapitala, brez da daš predaš iz rok vzvode kontrole. Ne. A sem lahko tukaj še malo bolj predrzna in sicer recimo pa, da lahko tudi na delnico vpliva kakšna, oziroma na tečaj vpliva tudi kakšna nespametna izjava kakšnega ministra, politika, ki se suje recimo delnico, imeli smo en tak primer pred kratkim, delnica Petrola. Kako gledate recimo na take situacije, ko se očitno politiki ne zavedajo, kaj lahko v bistvu s svojimi izjavami storijo?
Mislim, jaz na to gledam kot nerazvitost kapitalskega trga v tej državi. Ne. Mi enostavno, in tu je glavni izvorni greh, zakaj seveda se podjetniki tega ne lotevajo, zato ker mi v svojih genih, ne vem, verjetno je to pa reliktno obdobje po nekem drugem družbeni sistemu družbene ureditve, ne razumemo, da je uspeh mora biti kaj dobrega. Ne? Da v Sloveniji nimate korporacij, ki imajo presežen vpliv na družbene pojave, da v Sloveniji nimate tajkunov, ki so težki milijarderji, ne? V Sloveniji nimate nikogar, ki je posamično ne? In bi imel premoženje, ki presega milijarda evrov. Ne? Praktično, če pogledate v soseščinih, je kar nekaj. Ne? In Slovenci nismo ekstremno bogati ljudje per se. Ne? Pri nas nekdo, ki ne, ima že nekaj tisoč evrov plače, že velja za premožnega ne? In ga je treba seveda obdavčiti še bolj radikalno, kljub temu, da imamo že zdaj delo najbolj obdavčeno na svetu. Ne? Zdaj, ta novi zakon o dohodnini, recimo, sem zadnjič rekel, da je klofuta, jaz trdim, da je desni krošej in aperkat, najambicioznejšim te državi. Ne? 50% na obdavčitev pri 74 tisoč evrih bruto, lepo prosim, ne? Če tisti en odpustek, ki so ga dobili z eno variabilno plačo, ki ni bila obdavčena, se zdaj odzema v stran, to je, mislim, to je sporočilo vsem najambicioznim tem državi, izselite se iz te države. Na Hrvaškem je neto izplačilo pri moji bruto plači 41% više in Zagreb je lepo mesto eno uro vožnje stran. A razmišljate o selitvi? Ja, jaz pač ne, v mojih letih, ampak mladi ljudje, ambiciozni ljudje, pa se pogovarjam z njimi, ne? Kaj pa jim manjka v Zagrebu? Ne? Kaj pa jim manjka Beogradu v končni fazi? Ne? Kaj pa jim manjka v Avstriji, ker je tudi 25% več pri moj ravni. Tukaj se moram kar strinjati z vami. A greva mogoče nazaj na vašo delnico? NLB je v bistvu edina slovenska banka z delnicami na kapitalskem trgu. 2018 ne, se je zgodil ta famozni IPO, prva izdaja delnic pri ceni 51,50 evra. Če danes pogledava na borzo za delnico, treba odšteti malce več kot v IPO in sicer 55 evrov za delnico. V začetku leta je bila 80 evrov za delnico. Kako gledate na to dogajanje na borzi, na gibanje tečaja? Ja, gledajte, če spogledate še štarloto 4-letno obdobje, ne, imate nekaj manj kot recimo 7% rast tečaja, imate pa na drugi strani visok dividendni tok. Ne. Mi smo dejansko izplačevali zelo visoke dividende v tem obdobju. Decembra, če ne bodo regulatori prepovedali, zdaj nekaj začenjajo govoriti o opozarjanju o izplačilih dividend in izplačevanju nagrad in podobno kot korona obdobju. Ne. Če ne bo prepovedi, bomo mi na naslednjih tednih sklicali skupščino in izplačali še drugo polovico letošnje dividende, kar pomeni, da bomo plačali 5 evrov ne, nominalno na delnico, pri ceni 55 evrov je to koliko, ne, slabi 9% donos. Ne. In če pogledate, da koliko tega je bilo v zadnjih letih in ne, da je tudi delnica zrasla, imate z našo delnico še vedno ne, lep donos v 4-letnem obdobju od trenutka IPO, ne, tam je 30% verjetno. Ne. Nekaj ni slabo. Ne? Če gledamo, da smo praktično v obdobju tretje svetovne vojne. Ne? Jaz to obdobje jemljem kot tretjo svetovno vojno, ker se vseeno prevečujem. Ne spuščajo se še ne jedrski strelki, ampak načeloma pa sicer se dogaja geostrateški obračun vele sil. Ne? In v takem obdobju poslovati zdravo pozitivno ne? In mi bomo, kot kaže, letos dosegli rezultate, ki bodo presegli 10% donos na kapital ne? In kot rečeno izplačali tako visoko dividendo, se mi zdi, da to pač neka obljuba svojim delničarjem, ki je dobro izpolnjena. Ne? Bomo videli, kaj bo naslednje leto, glede na to, ne? Kaj se bo čez zimo dogajalo. Točno to želim vprašati. Lahko v okolju povečane verjetnosti nastanka recesije banke ostanejo še naprej dividendne krave? To je veliko vprašanje, ki na katerega bodo morali, kot sem prej omenil, ne, odgovoriti tudi regulatori in nadzorniki. Se pravi, Evropska centralna banka je začela signalizirati, ne, da bi naj banke bile bolj previdne pri izplačevanju dividend. Videli smo v letu 2020, da so prepovedale izplačilo dividend. Ne, se pravi, en omejitveni dejavnik potencialno bo lahko regulatorno okolje, drugi omejitveni dejavnik pa dejansko, kaj se bo zgodilo s ceno elektrike, ne, in z obavljivostjo plina in razumno ceno plina, ki bo sta definirala v principu poslovno sposobnost naših industrijskih podjetij. Ne. Mi se moramo zavedati, da Slovenija je tretje najbolj diversificirano in močno industrializirano evropsko gospodarstvo. Mi imamo jeklarsko industrijo, mi imamo papirno industrijo, ne, imamo še aluminijsko industrijo in tako naprej in te so seveda energetsko precej potratne. In ta podjetja so seveda potrebujejo 24 ur na dan v pasu dobavo plina in električne energije ne, in po razumnih cenah. Če bo cena elektrike čez 300 evrov, bodo ta podjetja zaprta, ker se ne splača organizirati proizvodnje pri teh cenah, ne, ker ne bodo uspele prevaliti teh stroškov na svoje kupce. In ti kupci imajo plan B in plan C. Ne, in tu je glavni izziv, ki ga vidim z nekim signaliziranjem, bomo pa za 3 mesece zaprli industrijo. Ne bomo. Ne, oziroma bomo verjetno pol trajno. Ne.
Zato, ker seveda, kot sem omenil, kupci imajo plan B in plan C. In ameriški proizvajalci in plačujejo za elektriko 70 evrov, kitajski pa 90. Ne? Nihče 300 plus. Zdaj ste našteli kar nekaj tveganj za v bistvu bančni sistem, s tem, če bi se slučajno gospodarstvo zapiralo, to pomeni tudi odpuščanje, rezanje plač in podobno, ampak preden greva na to, bi mogoče sam še, kar ste tako lepo povedal, 9% dividendna donosnost, mogoče tukaj v tem kontekstu lahko omeniva tudi vašo izdajo obveznic, zadnjo serijo podrejenih obveznic brez določenega končnega roka zapadlosti v nominalni vrednosti 82 milijonov evrov, prvih 10 let ne bi se obrestovale po obrestni meri 9,721% letno, to se zdi na prvi pogled zelo, mislim, kar precej visoki donos oziroma te obresti. Blaž Hribar je sicer, ko sem se z njim pogovarjala prejšnjo epizodo, je rekel, da to obveznico bolj primerja z delnico in da v tem primeru je donosno za njega preniska. Kako komentirate in kdo so bili kupci te obveznice, recimo konkretno? Tak papir je v bistvu hibrid, ne? Zato ker je na eni strani podrejena obveznica, hkrati pa dejansko banki zagotavlja kapital. To je tako imena AT1 obveznica, ki dejansko je dodatek k osnovnemu tir 1 kapitalu. Ne? Ta obveznica banki dejansko daje praktično ekvivalenten status kapitalu in ji sprošča poslovno sposobnost. Ne? Zato ima v bistvu naravo kapitala, je pa dejansko formalno pa obveznica, ki je podrejena ne, drugim nepodrejenim obveznostim. Ne? V tem smislu, da so najprej poplačene redne obveznosti in potem šele je ta obveznica poplačena. Tako da ima v bistvu status kvazi kapitala in zato tudi cenovno umeščena, ne? Nekoliko pod kapital in nekoliko nad klasično obveznico, ki je bila recimo izdana junija po 6% obrestne mere, tako ona senior preferred obveznica. Ne? Yeah. Zdaj se pa seveda lahko sprašujemo, ali so te ravni obrestnih mer zelo visoke, če živimo v obdobju 10% inflacije. Ne? Če imamo 10% inflacijo in ti nekdo zagotovi na res dolgi rok kapital, ne? Ali je plačati 9,7% preveč. Ne? In tu je kolega kar pravilno ocenil, ne? Ker gre za inštrument kapitalske narave, smo mi s ceno zadovoljni. Ne? Seveda bi si želeli, da bi bila nižja, in lani bi bila polovico nižja, ne, ampak lani nismo imeli ne, to vrstnih razmer in nismo imeli 10% inflacije ne, in smo imeli negativne obrestne mere sicer. Ne. Zdaj od julija naprej imamo pa novo paradigmo normaliziranja obrestnih mer. Ne. Zdaj si govorijo o velikih skokih obrestnih mer, mi smo še vedno na zgodovinsko gledano na zelo ugodnih nivojih. Ne. Euribor je še vedno ne, 6-mesečni pod 2%. Ne, s pribitki skupaj je skupna obrestna mera recimo na 30-letnih stanovanjskih posojilih še vedno 3,5%, kaj takega, ne, ali pa še malo manj, ne, kar je seveda še vedno zelo, zelo ugodno. Samo Euribor je bil 5% leta 2009. Ne. Uh-huh. In zdaj, kje se bo pa seveda ustalile te nove ravni obrestni meri, pa zdaj je vprašanje za kristalno kroglo. Ne. Kako bomo uspeli obvladati inflacijo? Ne. Slednjim bomo uspeli obvladati samo, če bomo zmanjšali agregatno povpraševanje, sicer to ne bo mogoče. Ne. Zdaj pa s tem, ko reguliramo cene energentov, na ravni gospodinstv na način, da je nafta zdaj na avtocestah spet ne, popolnoma po sprejemljivi ceni, da gospodinstva ne bodo plačevala več za elektriko in več za plin. Kako sporočilo je s tem, je to ljudem? Da moramo spremeniti vedenje ali da ga ni potrebno spremeniti? Ne? In ta paradigma je nevarna. Ne? Zato sem jaz zvrščas govoril, ne, če želimo trajnostno, iskreno, ravnati v interesu na nek način preživetja civilizacije in planeta, potem bomo morali porazdeliti ta vremena. Ljudje moramo kolektivno spremeniti svoje vedenje. Ne? In ker smo nagljeni hedonizmu generalno, ne, ga ne bomo, če ne bomo za to plačali cene. Zdaj ste toliko zanimivih stvari povedali, da spoh ne vem, če se absolutno najprej, ampak dejva ta nepremičninske oziroma stanovanjska posojila oziroma nepremičnine, to predstavlja tudi eno tveganje za banke, tako je Banka Slovenije to povedala ravno zaradi v bistvu tudi rasti Euriborja, posojila se dražijo, cene stanovanj še kar letijo v nebo, poprečni kvadratni meter rabljenega stanovanja je preko 3600 evrov, v 7 letih so se stanovanje samo v Ljubljani podražile za več kot 60%. Bodo Slovenci v primeru, da pride do recesije, rezanja plač in odpuščanja, imeli težave? Ejte, 2/3 stanovanj, ki se je kupilo v lanskem letu, se je kupilo z gotovino. Poprečno razmerje posojila stanovanjske v Novi Ljubljanski banki med vrednostjo posojila in vrednostjo nepremičnine 62%, se pravi, da je 38% glasni delež v poprečju. Ne? Poprečni prejemki slovenskih gospodinstv v zadnjih 10 letih so zrasli za 30%, prihranki pa za 50%. Torej, treba vedno to relativno razmerje okviriti.
Ne? Če je nekdo si lahko privoščil leta 2008-2009 stanovansko posojilo, ne? Pa nismo imeli izpadov praktično po stanovanskih posojilih, ne? Izjemoma je, ne? Nismo imeli poplačenega stanovanskega posojila, sicer so pa ljudje to zmogli, potem bomo tudi zdaj zmogli, sem prepričan. Ne, večji izziv je seveda v tem, da so z makrobonitetnimi ukrepi v centralni banki poskrbeli, da so hendikepirali tri generacije, ne, ker so pokojnin, ker so staršem, ki so upokojeni, praktično onemogočili najemanje posojil v bančnem sistemu, ker so seveda omejili tudi ne, nekaterim drugim najemanje posojil v bančnem sistemu. Ne, in s tem trigeneracijski projekt, kar je bil za nas iz province vedno ne, nakup stanovanja, ogrožen. Tako da tu se vedno treba vprašati, kje je izvorni greh, ali ščitimo sami sebe pred samimi sabo, ne, ali kako to zgleda. Ne. Načeloma, pri stanovanjskih posojilih jaz ne vidim resne grožnje. Ne. Drugo pa je, samo če zaključim misel, drugo pa je seveda, če so ljudje trošili neracionalno z najemom posojil za netrajne dobrine. Če se v zadnjem obdobju ugotavljamo bilo zelo malo, rast potrošnjskih posojil je praktično ničelna skozi daljše obdobje. Prej je pa od 2009, 2008 do 2007, 18, ne, 19 celo, so potrošnjska posojila radikalno padala. Ne, obseg potrošnjskih posojil. Ob povečanih prejemkih in ob povečanih prihrankih se je obseg potrošnjskih posojil radikalno zmanjševal v sistemu. Tako da slovensko prebivalstvo ni po moji oceni ogroženo z večjimi izpadi na agregatni ravni in bančni sistem bo to absorbiral brez večjih težav. Banka Slovenije meni malce drugače in sicer pravi, sposobnost posojilojemalcev za servisiranje dolga lahko v prihodnje upade. To pomeni težave. Lahko upade, samo je treba pogledati ne, na drugi strani, ne, kaj to pomeni. Ali to pomeni, da bodo upadli do mere, da bodo začeli ljudje imeti težave s servisiranjem, ne, ali ne bodo imeli težave s servisiranjem. Ne. Tudi plače rastejo. Ne, se ne stojijo. Vse pogledajte v agregatu, koliko rastejo plače. Ne. In če imate vi, ne vem, 100 tisoč evrov posojila in imate zdaj 2% obrestno mero, je to 2000 evrov na mesec, če boste zdaj imeli 4% na 4000 na leto, je to za 4000 na leto, ne, je to na mesečni ravni 350 evrov. Ne. In že zdaj so bile v zadnjih treh letih itak 90% posojil podeljeni za fiksno obrestno mero. Ne. Pomemben del ostalih starejših posojil je odplačan in tisti strukturi je polovica fiksnih. Ne. Polovica je variabilna. Tako da je treba razumeti strukturo. Ne? In centralna banka je tudi v koronskem obdobju govorila o milijardi in pol rezervacij v bančnem sistemu, pa smo se samo na skriž gledali bančniki, odkot kje jih vidijo. Ne? In se niso kristalizirali. Ne? Tako kot so napovedovali leta 2012 in 2013, da bo Slovenija kolapsirala, pa smo zato imeli tako visoke odpise in tako naprej, pa ni kolapsirala. Ne? Zdaj, kar se to verjetno govorite o makrobonitetnih omejitvah, ki jih je Banka Slovenije, mislim, da 2019 uvedla, ker poleg seveda 78% minimalne plače mora človek ostati še nek strošek oziroma nek znesek za vzdrževane družinske člane, nekak čez palec je to 1100 evrov v primeru enega otroka, ne? V primeru dveh je še višji ta odstotek. Ne? Ja, in to so tako močne varovalke, da itak ne? Tisti, ki so bili deležni posojil v zadnjem obdobju, ne? Tudi če se jim podražijo za 200 evrov na mesec, bo to preživeli. Ne? Več absurd teh ukrepov je, da ne vem, moj bratranc Halozah sploh ni mogel najeti 50 evrov posojila, da bi si streho popravil, ne? Zato ker pač ima nižjo plačo v teh ravni, pa dela v javnem podjetju, ne? Ki ima plačo na dan. Ampak je nizka. Si pa doma vse pridela. Ma vrt, ima z nami skupaj čredo govedi in ima hranja zase dovolj. Ne? Eno streho pa, streha pa košta 15 tisoč evrov in z njegovo plačo je ne more ne, skeširati. Potrebuje dolgoročno posojilo, ki mu ga banka pa ne sme dati. To je farsa. Mislite, da je res farsa? Ja, ljudje bojo najprej plačali v bistvu obrok za stanovanjski kredit in šele potem bodo, ne vem, kupili otroku z obleč ali pa hrano ali pa neki. Ne? Bolj jih je strah tega, da bodo ostali brez strehe na glavo. Sej sami veste, kakšne imajo stroške vaši komitenti. To je podcenjevanje ljudi in izhajanje iz tega, da v Sloveniji obstaja samo Ljubljana za kolico. Na slovenskih provincah, na vseh se ljudje navajani skromno živeti, hrano si praktično pridelajo sami, ne kupijo ničesar, kar ne potrebujejo in ne zapravljajo. Ne, in zato načeloma bodo seveda preživeli, ne, prilagodijo se na kupne košarice v končni fazi, streha pa tudi ne sme puščati. Ne, tako da je treba vedno razmišljati o tem sorazmerno in ravnovesno, ne pa pavšalizirati. Seveda so nekateri, ki trošijo presežno in bojo zdaj imeli težave potencijalno, ne, ampak poprečni Slovenci so izrazito konzervativni in najemajo posojila za stvari, ki jih potrebujejo. Ne pa kar na pamet. Ne? In 50 evrov obroka po fiksni obrestni meri ali pa 100 evrov obroka po fiksni obrestni meri, oni prenesejo. Če pa niti tega ne smemo dati, potem pa seveda je problem, ne? Ker si pač ne bojo ni strehe mogli popraviti. Ne? Večji absurd teh omejitev je, da ni omejitev za leasing in da ni omejitev za nekatere druge ponudnike na trgu, ki niso bančni in niso regulirani in nihče ne kontrolira njihov način izterjave.
Jaz bi se strinjal s to vrstnimi ukrepi, če bi veljali za vse ponudnike na trgu. Očitno pa centralni bankirji ne mislijo, da je problem tako akutno velik, ne, da bi bilo potrebno omejiti tudi druge ponudnike na trgu. To je pa absurdno, diskriminatorno in neustavno. Vse banke so se zelo hitro prilagodile tudi tem ukrepom, so našle neke obvode. Nekatere banke vabijo cele družine k zadolževanju za nakup stanovanja. Je to v bistvu primerna strategija, da se zadolžijo vsi v familiji za to, da kupijo eno stanovanje? Vse načeloma ne, je to nekaj, kar je bilo pričakovati. Ne? Vse sicer so itak bile tudi vse družine prisotne, vse ni bilo drugače možno. Ne? Vse si imel vedno vzade, če ni bilo formalno kot poroštvo, so pa starši pomagali na ta način, pa so sami najeli posojila, ne? Pa so, ne? Zdaj pa pač je drugače, zdaj pa pač formalno ne? Pristopajo. Ali pa, ne? Ni bilo veliko drugače. Za mene spluja na Ljubljani, kdo nam je, kako bi mi dva kupila Ljubljani stanovanje, brez da bi starši pomagali, pa ne, tri generacije, bistvo. Moji, njeni, pa skupaj smo še najeli posojila visoka. Vse ni šlo drugače. Ne? Mi smo vsi v Ljubljani rojeni, pa podedujemo stanovanje. Ampak ni problem v tem, da so stanovanja v prestolnici vprašanje. S povprečno plačo si vi v nobeni evropski prestolnici ne morete privoščiti stanovanje za nakup. Poglejte, kakšne so cene na Dunaju, in če imate povprečno plačo, si boste težko priločili, ne? Če na boljši lokaciji. Ne? Poglejte si, ne, stanovanje v Parizu, v Londonu, v Berlinu, pa povprečno plačo, pa poskušajte ga kupiti. Ne? Jaz govorim o tem, kako povprečni Slovenci živimo. Slovenija je precej razpršena. Ne? In na vasi so ljudje bistveno bolj prilagodljivi, fleksibilni in imajo veliko drugih možnosti, da znotraj družine si pomagajo preživetveno. Ne? Preživeli bodo vedno na vasi, brez diskusije. Ne? Streho si pa tudi morajo popraviti. Ne? In potem seveda, jaz sem to povedal guvernerjem vsem ostalim, zgodila se vam bo amerikanizacija bančništva. Iz predvidljivega linearnega odplačevanja posojil boste imeli dolgoročne limite, pa dolgoročne kartice, pa ne vem, neke neumnosti, ne? Ker bodo seveda ne, banke želele svojim strankam to omogočiti, ker predstavite si mojega skrbnika v poslovalnici, ko pride njegova stranka k njemu, s katero posluje 30 let in je ta stranka naenkrat zaradi teh ukrepov postala kreditno nesposobna, pa je morda najela v življenju 15 kreditov, ki jih je redno servisirala. In zdaj to moj skrbnik v poslovalnici te isti stranki sosedu morda mora reči, čuj ti pa zdaj več nisi kreditno sposoben. Pa reči, okay, kaj se zdaj tukaj je šlo za samo za znesek vzdrževanih družinskih članov, ki bi itak mogel biti na stran za otroke. Kaj pa više minimalna plača, ta se kar dviguje in dviguje in tudi ta v bistvu zmanjšuje kreditno sposobnost Slovencev. Kar je pa seveda absurdno samo po sebi. Več denarja v denarnici pomeni nižjo kreditno sposobnost. To so izplačujoči ukrepi, to je neumnost. To je strokovno nekonsistentna neumnost. Ne? In to, da guverner z nami o tem noče govoriti, govori, da imamo delske izračune, pa nam jih ne pokaže, ne? Je obstrukcija. Mi smo zahtevali, da vidimo te modele, zahtevali sestanke in jih ni in ne vidimo modelov. V celotnem koronskem letu 2020 se je vodstvo centralne banke z vodstvi bank srečalo dvakrat. Pa smo imeli zaprto industrijo. V obdobju finančne krize smo se z viceguvernerjem srečevali na 14 dni. Vsi smo vedeli kolektivno, kakšno stanje je v posamičnem podjetju. Zdaj so centralni banki na drugem planetu in živijo v svoji galaksiji. Jih ne zanima realnost na svetu. A vas lahko mogoče še to vprašam, nekatere banke so zdaj umaknile posojila po fiksni obrestni meri. Se vam to zdi primerna poteza? Ja, gledajte, nekatere manjše banke imajo seveda drugačne možnosti ščitanja svojih tveganj. Ne. Nimajo dostopa na mednarodnih finančnih trgih do ščitanja pozicij. Ne. Moramo se zavedati, mi imamo kratkoročne vire ne. In imamo dolgoročnih depozitov. Mi imamo 30-letnih depozitov po 1%, da bi vam lahko dali 30-letni kredit po 3%. Ne. Osnovni posel bančištva je tako imenovana ročnostna transformacija. Mi delamo, podaljujemo dolgoročna posojila v bistvu iz kratkoročnih virov. Ne? In če se zdaj zgodijo hitri premiki, visoka inflacija, hitra rast obrestnih mer, ki bo ne, zahtevala na neki točki rast depozitnih obrestnih mer, boste kar naenkrat soočeni s položajem, da boste imeli 30-letno posojilo podeljeno po 2%, za kratkoročne depozite boste plačevali 3%. A je to vzdržen poslovni model? Ne? Ne morate vi plačati za robo 3, pa jo prodati za 2. Ne, to je Alan Fordo mogoče, ne? Ne pa v realnem svetu. Ne? In to situacija lahko vladajo velike banke, ki imajo seveda na medbančnem trgu dostop do ne, rešitev ščitenja obrestnega tveganja. Ne. Mi tako imene makro hedge instrumente uporabljamo, ne, ker dejansko na portfeljski ravni sklenemo obrestno zamenjavo ne, in zaščitimo dejansko naše tveganje. Za kakaj manjše banke, za kakaj manjše zneske, ne, ali pa če ima matico v tujini, pa si ta matica ne, na agregatni ravni lahko privoči tudi samo omejen obseg ščitanja, mu seveda najprej ščita svoj lastni trg, ne, matični trg. In se bo z manjšimi trgi, ne, satelitskimi trgi ukvarjala v bistvu bolj v omejenem obsegu, oziroma ne, nekdo pač, ki je premajhen, da bi bil statistično pomemben v svojem sistemu, ne bo deležen to vrstnih instrumentov.
In zato banke umikajo fiksno ponudbo na dolgi rok, ker ne morejo zaščititi obrestnega tveganja. Večkrat smo že danes omenila inflacijo. Vaše storitve so ena dražjih v primerjavi s konkurenco. Vem, da namarate to slišati, ampak tako to je, ne? Ali zaradi povišene inflacije razmišljate o dvigovanju cen bančnih storitev? Torej, vedno je treba pogledati košarico, ne? In relevantno košarico. To je pač moj odgovor standard. Ne? In potem seveda, kaj vi dobite za naš paket, ne? Ker dobite 24-7 video klepet podporo za vse možne storitve, razen hipotekarno zavarovanega stanovanjskega kredita. Zdaj pa vam to kaj pomeni, pa ne pa drugo vprašanje. Ne? Lahko pogledate seveda v diskonterju, kjer te storitve nimate. Ne? In to je, ta primerjava je vedno prisotna, zato nekateri kupujejo v diskontnih trgovinah, nekateri pa v nekih drugih trgovinah. Ne? In pač mi nismo nujno primerni za vsakogar. Ne, trdimo pa, da pač ponujamo pač primerljivo kakovost, ne, oziroma primerno kakovost za ceno, ki jo zaračunavamo. Ne. Uh-huh. Se počujem, kaj bi drugi del vprašanja, če me spomnite? Če razmišljate o dvigovanju cen? Ne, gledajte, zaenkrat pač cene se prilagajajo sproti, ne, za nekih radikalnih dvigih ne razmišljamo, ne, seveda se pa dvigujejo obrestne mere zdaj, ne, to je pa dejstvo. Ne, zato, ker seveda mi na drugi strani enostavno ne moremo več ščititi tovrstnih tveganj na isti način. In ker, kot vidite, ne, za vsak evro, kot sem prej omenjal, kredita, ki ga podelimo, ne, in za katerega ni možno zmanjšati kreditnega tehtanja, moramo imeti 35 centov izbesljivih instrumentov. In ti izbesljivi instrumenti nas zdaj stanejo, kot vidite, od 6 do 9,7 odstotka. Kako naj jaz podelim kredit, ne, po 2%, če moram, ne, za 35% ne, tega kredita najeti vir, ki me stane od 6 do 10%. In to vprašanje jaz naslavljam na enotni odbor za reševanje, da s tem dejansko ubijajo ekonomiko bančnega sektora, ker mi te obrestne mere plačujemo morskim psom iz tujine, namesto da bi jih zadrževali v Sloveniji. Ne, smo rekli, pa dajte nam dovoli, da sklepamo depozite slovenskim podjetij, ki so osveščeni vlagatelji in bomo ustrezno jim razložili in bodo sprejeli tudi tveganje morebitnega izbrisa. Ampak na ta način bodo te visoke obrestne mere vse ostale v Sloveniji. Ta denar bo ostal v Sloveniji. Zdaj ga pa dejansko mi plačujemo iz Slovenije neznanim investitorjem. Ne, v tujino. Tako da to je absurdna situacija sama po sebi. Močne retail banke z lastno depozitno bazo, ne, ponovno prisiljujejo v odvisnost od mednarodnih finančnih trgov. To je bil eden glavnih problemov takrat, v tistem obdobju 2008 do 2012-2013, da so morali slovenske banke vračati, ne, linije refinanciranja, ki so jih imeli najete iz tujine. Ne, in to je seveda radikalno posegalo v likvidnost, zato je takrat vlada morala reagirati z likvidnostnimi linijami. Zdaj pa mi trdimo, da ne potrebujemo teh linij, in nam jih regulatorni okvir, ne, ki se še zaostruje, zdaj je bilo 31,8 centa, zdaj bo po naslednjega leta 35 centov za evro, ne, kredita. Nas prisiljuje v odvisnost od mednarodnih finančnih trgov. Jaz to ocenjujem kot absurdno, ne, ampak tako v regulatornem kontekstu je. A se lahko mogoče vrnemo mogoče mečkan na pakete? Nekako ste jih usilili ljudem, te bančne pakete, čeprav 3/4 stvari v paketu verjetno posameznik ne potrebuje, plačevanje pa posameznih storitvah pa je v bistvu postalo skoraj misija nemogoče. To smo že videli večkrat v preteklosti, namreč, da se zmeče v neke pakete različne zadeve, ki jih praktično 3/4 ne potrebuješ. Mislim, to je vprašanje. Ne? Imate še vedno osnovni račun in če potrebujete osnovni račun, imate lahko še vedno osnovni račun, ne? In potem pač plačujete vsako posamično storitev. So pa dražje, ne? In zdaj stvar kalkulacije. Ne? Ko si vi si štejete, koliko imate trajnikov, pa jih pridete na okence plačati, ne? In probajte. Ne? Mislim, vsak si lahko svojo kalkulacijo naredi. Jaz imam 35 trajnikov za vse možne storitve, ki jih dobivam, ne? Na svojem stanovanju in sicer. In če bi to vsakega šel plačevati na okence, bi me stalo bistveno več, kot plačujem za paket. Ne? To je absolutno dejstvo. In zdaj imate elektronsko banko, mobilno banko imate za ston, ne, in potem pač vsak plačilo, ki ga izvedete znotraj tega, je bistveno cenejše, imate dvigo gotovine tudi na drugih bankomatih nekaj in tako. Mislim, vedno je treba pogledati celovito ta paket. Ne. Za poprečnega uporabnika sem prepričan, da paketi imajo absolutno smisel, za zahtevnejšega uporabnika absolutno, za tistega, ki pa res samo osnovne storitve potrebuje in nekaj transakcij mesečno, pa še vedno lahko ostaje na osnovnem paketu. To je še vedno mogoče, oziroma na osnovni neki verzi, na računu. Ne. Prej ste omenjali neobanke oziroma diskontne ponudnike, vse več Slovencev ima tam odprt račun, mislim, da preko 100 tisoč, 130 tisoč ljudi, se pravi, en bančni račun je v bistvu že pasepno. Zdaj se mi zdi, da vse več ljudi ima po več računov, enega pri klasični banki, pa mogoče enega ali dva pri neobankah. Konc konca so pa tudi te neobanke ustvarili pravzaprav bankiri, ki niso bili zadovoljni z delovanjem klasičnih bank. Prepričana sem, da se lahko klasične banke tudi kaj naučijo od neobank.
To je naravni proces. Ne. Dejstvo je, da so ti ljudje s predvsem svojo ponudbo kurili denar vlagateljev do zdaj. Ne. In to milijarde denarja vlagateljev. Pogledati morate tudi na končni štanci ekonomiko. Ne. Eno je plemenita ideja, drugo pa je poslovna vzdržnost tovrstnih ponudb. Ne. Vi ne morete dolgoročno oziroma neomejen rok trajanja ponujati nekih stvari za ston ali po ekstremno nizkih cenah. Vi ne morete postati konkurent bančni dejavnosti, če želite ponujati posojila, ker potem postanete banka z istim regulatornim okvirom. In potem kar naenkrat ugotovite, ne, da je biti banka zelo drago. Zato, ker morate seveda imeti zelo robusten sistem poročanja, ker morate imeti ogromno varnostnih sistemov in mehanizmov, ker morate imeti seveda visoko kapitalsko ustreznost, ker morate imeti uvedene striktne mehanizme preprečevanja pranja denarja, ne, in tako naprej. Se pravi, biti banka je zelo drago. Ko ti tekmuješ z eno rešitvijo, ne, za katero še ne potrebuješ nujno bančne licence, ne, se lahko iti na nekih takih stvari, ampak gledajte, ti ponuješ en, ne vem, učinkovit prenos denarja, ne, ali pa ne vem, nakup kripto premoženj, oziroma kripto zapisov, jaz to imenujem, to zame ni premoženj, to so zapisi. Ne. In na ta način seveda lahko tekmuješ v enem delu. Če pa ti potrebuješ stanovansko posojilo, pa je seveda ne boš dobil, ne, od Revoluta. Ne. Če sem konkretno, ne. In seveda takrat boš prišel po klasično banko in takrat boš seveda se tudi z nekom pogovoril o malo širše, o nekih dolgoročnih ambicijah, ne, gospodinstva, pa se boš kak varčevalna schema za študij otrok sklenil, pa boš, ne, se pogovoril o kakih naložbi investicijske sklade, pa čem drugem, o kakih malo bolj kompleksnih stvarih, pa recimo življenjskim zavarovanjih in podobnih stvarih, to se pa želiš pogovoriti z nekom, ki ga poznaš in mu zaupaš. To pa ne delaš. Zakaj bi to želel sploh na banki sklepati zavarovanja? Zato, ker pač banka to ponudi in če zaupaš ti svojemu bančniku, da ti upravlja z denarjem na tvojem depozitnem računu, ne, potem, ne, in če je strokovno podkovan za vsemi licencami, se jih izdružujemo te ljudi, ne, mu pač zaupaš, ne, in ti svetuje in če mu verjameš, potem pač skleneš tak posel tam na enem mestu, zakaj bi se s šestimi pogovarjal, če lahko z enim, ne, se pogovarjaš o vseh univerzalnih finančnih storitvah. Ne. Zato. In ljudje to sklepajo. Pač bančniki so tudi strokovnjaki za zavarovanje, ali kako? Seveda, se mi prodajamo. Pa za investiranje. Glede, no, ja, jaz vem, kaj banke vse ponujajo, absolutno, ne. Zelo dobro poznam ponudbo bank, ampak ne pravim, da pa dobiš lahko zelo dobre rešitve na bankah, ne, sploh pa ne od bančnikov, ki sedijo za šalterjem. Glede, mi imamo v naših poslovalnicah ljudi, kot rečeno, ki so izobraženi in so ustreznimi licencami in dovoljeni. Teh je več 100 v Novi Ljubljanski banki, ne tistih, ki vam nujno sprocesirajo plačilni nalog, mi imamo osebne bančnike, ki grejo skozi res, resne procese izobraževanja. In Nova Ljubljanska banka je iz nič razvila življenjsko zavarovalnico Vita, ki je zdaj v lasti Sava skupine, ampak mi smo jo praktično prodali do 2019 in do takrat je bilo 100% lasti, oziroma 50% lasti NLB in KBC, ki ima danes 20% delež na trgu klasičnih življenjskih zavarovanj. In to smo mi razvili kot banka. Se pravi, mi nekaj od teh življenjskih zavarovanjih vemo. Tudi v življenjskih zavarovanjih z naložbeno komponento. Na drugi strani smo iz nič razvili družbo NLB skladi, ki je 100% lasti Nove Ljubljanske banke, ki ima 38% držav delež na trgu investicijskih skladov v Sloveniji. Nekaj o tem verjetno mora znati, da lahko prideš iz nič do 38% tržnega deleža. Ja, mislim, da tudi veliko Slovencev je vse opeklo s tem, ko so sklenili naložbe na življenjska zavarovanja, ker niso bili ustrezno informirani, kaj ta inštrument sploh pomeni. O tem sem jaz zelo poglobljeno pisala in študirala in analizirala in dejansko se je izkazalo to kot za eno slabših, v bistvu slabših produktov, ki so se ponujali strankam. Ja, glejte, ne, spet, odvisno pri katerem ponudniku, kak produkt, ne, težko je govoriti na pamet in pavšalno. Ne. Se strinjam, da so seveda tu kaki, ki so izkoriščali stvari, ki so, ne, kaki produkti niso bili najustrezne, parametrizirani iz vidika dolgoročne perspektive, ne, ampak na teh se seveda učimo vsi, ne, in smo se kaj tudi naučili. Ne. Dejstvo pa je, da treba razumeti življenjsko zavarovanje z naložbeno komponento kot še vedno zavarovanje. Ne. Ljudje mislijo, da je potem to samo naložba. Ni to samo naložba, to je kombinacija zavarovanja in naložbe. Lepo ste povedal, ljudje mislijo točno to, zaradi tega, ker ne razumejo, ker preveč kompleksen produkt že v osnovi. Ne bova, a greva mogoče, zdaj ste omenil kripto tudi, ne, pa me zanima, ideja kripta je v bistvu drugačen finančni sistem, tudi nekatere finančne inštitucije so sedle zdaj na ta kripto vlak in ponujajo trgovanje s kriptom in še druge kripto produkte. A NLB tudi mogoče kaj o tem razmišlja, recimo? Ne. Mi smo si zapisali na nek način svoj vrednost sistem, da želimo delovati kot mentor in mi s svojim strankam ne bomo ponujali stvari, ki imajo dnevne volatilnosti po 30 in več odstotkov.
Jaz celo trdim, da bi to vrstne rešitve na finančnih trgih morali biti za fizične osebe prepovedane kot vlagatelji. Zato, ker ravno ne, o tem ne, se ne morejo, pa nimajo absolutno nobenega vpliva ne, na to vrstno premoženje, ki kot rečeno zame ni premoženje, ampak je elektronski zapis v sistemu, ker za tem ni nobene realne substance, ni ne obljube nobenega suverenega izdajatelja denarja, kot je nekaj centralna banka in podobno. Ne. Za razliko seveda, ne, če mi govorijo, pa ja, kaj pa, če imam denar centralne banke, dobro, ne, imaš se nek organ neke suverene države, ki ima ne, vse možno dovoljenje in v končni fazi se ne vraž pri izdaji denarja in je, lahko pač natisne ta denar, za katerim stoji obljuba neke nacije, ne, oziroma nekega narodnega gospodarstva. Če pa ti seveda imaš nek zapis, ki izhaja z nekih modelskih rudarjenj, ne, pa lahko špekuliraš, da bo to nekoč postalo nadomestno plačilno sredstvo, ne, ampak zato pač absolutno ne sprejemam poimenovan valuta, ker valuta mora izpolnjevati vse svoje osnovne kriterije. Ne. In če ti nekaj, in bi bila hranilec vrednost, če pa ti imaš dnevne volatilnosti od 30% ne, ali več, zato ker se en premožen gospod, ki misli, da je revolucionar glih pri vsem, kar počne, odloči, da bo otvitnil nekaj, ne, in se zgodijo dnevni premiki cen za 30% zaradi izjave posameznika, to zame ni, se opravičujem, to zame ni naložbeni razred. Jaz bi ga za fizično sebe prepovedal. Zdaj, ko omenjate tega gospoda pa njegova čivkanje, tudi vi konc koncov veljate za enega bolj odprtih bančnikov, oziroma če lahko rečem, da ste tak outspoken, pogosto se oglašate, komentirate, kritizirate na družbenem omrežju LinkedIn, ne na Twitterju, kot, tako kot ta gospod. Za slovenske menedžerje blue chipov to ni najbolj običajna praksa. Mislim, gledajte, jaz ne kritiziram, jaz strokovno argumentiram. Ne? To je zame malo različna stvar, ne? Ker moj namen ni nekoga črniti, moj namen je dejansko delovati v smislu ustvarjanja vrednosti. Ne? In verjamem svojo domovino, sem iskren domoljub in vidim, da imamo ekstremne priložnosti, no se zadnje se navravno teh mesecih ne, dogaja, pa letih dogaja, stoletna priložnost premika globalnih nabavnih verig v našo smer. In mi seveda očitno tega ne razumemo. Če pogledamo, kaj se dogaja z nekimi spremembami zakona o dohodnini, pa zakona o varstvu potrošnikov in podobnih stvarmi, glede v smeri zmanjševanja konkurenčne sposobnosti slovenskega gospodarstva, ne povečevanja. Ne. In zato se pač oglašam, ker mi je žal priložnosti, ki bodo šle mimo. Ker drugi jih bojo pa znali skoristiti. Zdaj vidim, da nama že malce časa zmanjkuje, pa bi mogoče samo na hitrco še konsolidacija bančnega trga, obeta se združitev nove KBM oziroma OTP in SKB-ja. Koliko bank menite, da bi slovenski trg potreboval? Jih imamo preveč, zdaj imamo 14 bank. Glejte, mi smo 2-milijonska država, ne? To je za eno mesto Dunaj verjetno, ne? Po kupni moči pa za polovico mesta Dunaj. Ali pa recimo ne, tretjino kupne moči mesta München, recimo. Ne. A mi res potrebujemo 14 bank, jaz trdim, da jih je 6 dovolj. Ne, s tem bomo imeli neko normalno ekonomiko bančnega sektorja in še vedno dovolj visoko konkurenčnost, da ljudje ne bodo prikrajšani ne, za konkurenčne storitve. Ne. Zdaj, ali in kdaj bomo prišli do tega števila, bo pokazal čas. Ne, zdaj, z vsemi temi radikalnimi omitvami, MREL-a in podobnimi, ki sem na začetku izpostavil, ne, bodo banke pod velikim pritiskom ustvarjene ne, rezultatov, ker bodo morali začeti omejevati svojo kreditno dejavnost. In če bodo morali začeti omejevati kreditno dejavnost, ne, potem bodo imeli težavo, zato ker na stroškovni strani bodo ne, pa seveda pritiski za dvig plač, bodo pritiski za ne, neke druge dobaviteljske storitve, recimo. Ne. Če zraste minimalna plača, ne, se ti takoj povečajo vsi stroški varovanja, fizičnega varovanja, ne, nekaterih drugih elementov, ne, v bankah nimamo nujno ljudi na minimalnih plačah, ampak ne, se pa se druge storitve, ki jih najemamo na trgu, ne, praktično v realnem času podražijo. Ne. In s tem bodo male banke pod zelo velikim pritiskom. Ne. Zdaj, čist realna ekonomija obsega funkcionira, pač ne. Če Nova Ljubljanska banka seveda vlaga en odstotek svojih prihodkov v trženje, oglaševanje, v programe družbene odgovornosti, ki so prepoznani in na ta način seveda povečuje ogled institucije ne, in ne vem, se gre programa okvir pomoči šport mladim in podobnih projektov, ti projekti nekaj stanejo. Ne. In si jih seveda Nova Ljubljanska banka lahko privošči, kakaj mala banka si jih pa ne more privoščiti. Ne. In se potem ta razlika v zaznavi ne, neke pojavnosti, neke institucije bistveno poveča. Ne. In je težko tekmovati ne, z velikim igralcem, ki ko se njegovi peji, tako imani peji, se stavijo, ne,
ko je cenovno konkurenčen, ko je procesno konkurenčen, ko je, ne, komunicira intenzivno in kakovostno, ne, ko se aktivnosti sestavijo tudi v poslovanju. To je pa zakonitosti tržnih ne, nekih razmer, ne, in bo zelo težko malim bankam dejansko ne, v naslednjih letih. Bančna kriza? Se nam obeta nova bančna kriza? Zdaj je Evropski odbor za sistemska tveganja pred tednom dni izdal opozorilo o tveganjih za finančno stabilnost v EU. Imeli smo zgodbo Credit Suisse, Deutsche Bank, verjetno še kakšna banka, ki je v zadju. A mislite, da je ta scenarij na mizi? Bančniki sicer nočejo, da se govori o bančni krizi, ker jih je strah tega bank rana, oziroma da bodo ljudje pobrali depozite in jih imeli pod polštrom doma. Ne, gledajte, pozicije bank slovenskih so popolnoma drugačne v smislu, ne, naložb. Se pravi, mi imamo dejansko depozite in na drugi strani večinoma prebivalstva in slovenske gospodarstva in kredite, ne, prebivalstva in gospodarstva, in to je to. Mi nimamo špekulativnih derivativnih papirjev, ne, nekih drugih pozicij v naših bilancah. Ne, mi smo odvisni od zdravja našega gospodarstva, v bistvu, bolj ali manj. Ne. In če bo cena elektrike na razumnih ravneh, če bo plin na razumnih ravneh in dobavljiv, ne, potem nas ni sploh strah. Potem bo slovensko gospodarstvo dejansko v izjemno dobri koži še naprej. Pogledajte na sezadnje, imate konec septembra še nižjo brezposelnost kot konec avgusta. Ne, imamo zgodovinsko najnižjo brezposelnost in zgodovinsko najvišjo zaposlenost. Rezultati leta 2022 slovenskih podjetij v agregatnem smislu bodo izjemno dobri, verjetno zgodovinsko najboljši. Je pa skrb, kaj bo potem naslednje leto, ko se seveda, če ne bo solidarnosti v Evropi, če ne bo dejansko iz Avstrije in Italije prihajalo zadostne količine plina, če ne bo prišlo do dogovora o kljub vsemu omejevanju cen energentov, ne, potem bomo imeli pa seveda izziv pri družbah, ki so energetsko intenzivne, ne, in bomo morali tam seveda razbremenjevati likvidnostni pritisk. Zato sem večkrat omenil že tudi seveda predstavnikom slovenske vlade in centralne banke, da naj iz predalov potegnejo rešitve iz korona leta. Se pravi, da v tistem trenutku začnemo uvajati moratorija na plačila posojil, ki niso penalizirani z, ne, statusi slabih posojil, da mora biti nov denar potem ni penaliziran statusom slabih posojil, ker to posega v kapital bank in zmanjšuje sposobnost, ne, in da država pripravi mehanizme za subvencioniranje čakanja na delo in skrajšanega delovnega časa. Imamo rešitve in smo znali to preživeti 2020. leta. Koliko časa pa lahko živimo na tak način, da vedno potegnemo te adute iz našega rokava, ko nam malce zaškriple? Glede, tu nam ni malce zaškripalo, ne? Imamo svetovno vojno. Glede, ko gre za eksogene dejavnike, niso slovenski podjetniki kar naenkrat ne postali nekonkurenčni na trgu. Evropske industriji se je zgodilo, da imamo svetovno vojno z jasnimi cilji in nameni, da se destabilizira evropsko industrijo. Mislim, a kar tako svetovno vojno? Ne smemo biti naivni. Dogaja se geostrateško pozicioniranje hegemonov, vele sil in pritisk iz strani Rusije, ki pa koristi tudi Kitajski in Združenih držav Amerike, je za destabiliziranje in zmanjšanje poslovne sposobnosti evropske industrije. Mislim, kdo misli drugače, se pač slepi, je naiv. Jaz sem zgubil svojo naivnost, ne? Okay. A lahko mogoče glede na to, da imate apetite v regiji na Balkanu, Srbija zelo simpatizira za Rusijo, recimo konkretno v tem primeru, ampak konec konca za banko, ki deluje v tej regiji, pa so določena tveganja, recimo centralna banka Srbije je prejšnji teden dvignila ključno obrestno mero na 4%, srbska dolgoročna obveznica poskočila na 7%, zagotovo predstavlja tudi poslovanje v teh državah tveganje za banko, NLB. Glejte, te države so v tovrstnih razmerah praktično skozi zadnjih 20 let. Ne. Edina konstanta tam je nekonstantnost, nestanovitnost, spremembe. Ne. Če pogledate vi, recimo en Bosno in Hercegovino danes, oni izvažajo 40% svoje električne energije in podjetja in gospodinstva v Bosni in Hercegovini plačuje 50 evrov za elektriko. Govorim s kolegi iz Banja Luke, ki mi govorijo, da nemška podjetja prihajajo za jasnimi cilji, da bi organizirala proizvodnjo v Bosni in Hercegovini. Kdo je poraženec? Kdo je zmagovalec? Ne? Srbijo moramo razumeti. Srbiji Evropa kaže korenček, potem pa odriha s palico in govori o vladavini prava. Ukrajina dobila status kandidatke po hitrem postopku, Bosna in Hercegovina ni vredna zaupanja zaradi vladavine prava, a je v Ukrajini vladavina prava na prvem mestu v oligarhični državi skorumpirani. Mislim, dajmo se naredi čistega vina, prosim, ne po. No? Zakaj se odriva Zahodni Balkan, ki je obkrožen z Evropsko unijo? Potem pa se seveda omogoča to vrsta manipulacija in seveda kaj pa prestane s Srbom drugega, ko potrebujejo globalno, če Evropa se z njimi poigrava. Treba jim je dati perspektivo, jih potegne v Evropo in potem seveda prepreči to vrstne stvari. Ne? In se pripričam, da seveda ne bodo ogrozili svoje evropske prihodnosti. Ne? To smo pripričani.
Kam pa tveganja za banko konkretno v tem okolju so? Srbija ima 16 milijard evrov deviznih rezerv in je sposobna absorbirati ne, tako valutne pritiske, kot na drugi strani seveda energetsko sliko. Srbi so seveda dogovorili, Srbi niso ne, rusofili, ampak so seveda pragmatični. In v tem smislu, ne, na drugi strani so si zagotovili za 3 leta naslednja pač ugoden plin. Ne. Zdaj, če težko jim to kdo prepove, dokler niso v Evropski uniji. Zakaj pa niso v Evropski uniji, pa treba vprašati nekaj v Bruslju in Frankfurtu. Zakaj ne bi 2 milijona hektarjev najrodovitnejše zemlje, neizkoriščene v Republiki Srbiji, spravili kontekst samo skrbe Evropske unije? Komu je to v interesu, da se to ne zgodi? Verjetno večim. Ampak kde pa za konec mogoče samo še pogledati v vaš naložben portfelj. Sami tudi aktivno kupujete delnice NLB, imate jih, mislim, da trenutno 1700 delnic. Po zadnjem tečaju, če preračunava to, koliko je vreden ta vaš portfelj, je 93.500 evrov. Prejeli boste, če seveda bo šlo čez vse skupaj, 8.500 evrov bruto dividend. Zakaj ste investirali v delnice NLB? Mogoče sledite pravilu oziroma reku put your money where your mouth is, ali imate še kakšne druge delnice, druge naložbe? Jaz pač primarno vlagam, to kar mejno vlagam v delnice NLB-a, vsake toliko časa pač kupim 100 lotov, v privatizaciji sem celo najel posojilo dolgoročno, zato da takrat več nisem toliko prihrankov, ker se da to zgodbo verjamem. Ne. Tako kot sem leta 2013, ko se je govorilo o izbrisih, ne, vložil vse, kar sem takrat imel pomembno nad 100 tisoč evrov v dolgoročni depozit v Novi Ljubljanski banki. Sem to tudi vsem zaposlenim povedal. Ne, takrat se je govorilo o izbrisih nad 100 tisoč evrov, ciprska kriza in tako naprej. Ne. Če ne verjameš v svoje podjetje, potem seveda ne, kako naj pričakuješ, da drugi verjamejo. Tako da absolutno bom še vlagal v delnice Nove Ljubljanske banke vsake toliko časa. Sicer pa razprašujem svoje naložbe, nekaj vlagam v investicijske sklade, veliko vlagam v kmetijska zemljišča v zadnjem obdobju, iskreno, v Halozah. Kupujem njive, pašnike, vinograde za prehransko samooskrbo. Če bo res prišlo do večjih težav, bomo mi preživeli kot razširjena družina brez nekih večjih izzivov. Tu sem videla nekaj na Facebooku, ste objavljali La Familia, nekaj na to, nisem čisto dobro. Rezinski, jaz se kot seveda bančni vlogi bančnika ne, s tem ne ukvarjam, jaz sem bolj pokrovitelj na nek način družinskega projekta, moj brat je nosilec te dejavnosti in oče je bil nekoč menedžer, danes je pa kmetovalec in pri 71 letih preživi 10 ur na dan na traktorju in vinogradu in je en lep projekt, ki verjamem, da bodo moji otroci potem z njim se lahko tudi ukvarjali naprej, moja hči študira v tej smeri. Jaz sem pa tu bolj moralni in finančni podpornik, ker en del pač tega denarja, kot rečeno, vlagam kmetijska zemljišča. Super. Gospod Blaž Brodnjak, predsednik uprave NLB, hvala za zelo, zelo zanimivo debato. Želim vam veliko uspeha še naprej. Najlepša hvala tudi vam. Iskreno vse najboljše. Hvala tudi poslušalcem in gledalcem. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.